In je tudi full empowering, zato ker ti rečeš, wow, držim se tega schedula, dobro se počutim in potem prideš pa v ta cikl. Ampak a veš zakaj večina ljudi to ne dela? Zato ker res nimajo neke zdrave samopodobe, nimajo nekega samospoštovanja, da reče človek, zaslužim si boljše fizično in mentalno stanje. Slovenija je nedvomno domovina športa in to dokazuje tudi moja današnja gostja, Sara Isaković. Sara je dosegla visoke cilje in odlične rezultate že v mladosti, je tudi nosilka olimpijske medalje, danes pa deluje predvsem na področju psihologije, ki je doštudirala v tujini in to bo tudi najina današnja fokusna tema, psihologija, vizualizacija, postavljanje ciljev. Sara, dobrodošla. Čau, Nastja, hvala za povabilo. Jaz bom tako začela, preden grem na ta resna vprašanja, te bom vprašala, ko greš ti s prijateljicami na čvek, kaj si ponovadi naročiš v kavarni? Kaj tiste, kaj piješ? Čaj. Čaj? Ja. Kaj, zeleni sad, zelišni čaj? Zelišni čaj. Ja, jaz sem obsedena s čajom in če me dobro poznaš, potem veš, da imam v bistvu tiste največje možne skodelice za čaj, se pravi tist skor da ne pol litrske. Ja. In to res pijem čez cel dan. Čez cel dan. Koliko tekočine pa na dan spiješ? Ja, zdaj težko se zmislim, ampak sigurno bom rekla recimo 3 do 4 litre. Aha, ful. Ja, zelo velik pijem. Pa kaj to si navajena že od skozi? Ja, zgleda. Aha, okay. Pa se ne prenacejam, ne vem, pač vem, da popijem pač te 2-3 velika čaja, pa sigurno ene 2-3 napolnjene te pol litrske flaše. Ja. Mogoče recimo 2 do 3. Ful dober, ja, ker večina nas ima problem, da premalo spijemo, ne? A ja. Ja, jaz imam rada recimo skozi pri sebi na pisalni mizi, imam kar svojo steklenico flaše. Ja, ali pa kozark vode. Skozi pri sebi, ja. Ja. Okay. Ja. No, pa gremo na vprašanja. Ja. Tvoja športna pot je nekaj, kar je res tako občudovanja vredno. Praktično vsi te poznamo. Kako si se v bistvu spok zaljubila v plavanje in kdaj si v bistvu rekla, to je pa to, kar jaz hočem profesionalno početi? Ja, zaljubila sem se v plavanje prav zaradi tega, ker je moja mami bila plavalka in ona me je zgleda pač že po tem svojem instinktu hotla naučiti plavati, ker kot sama veš, zdaj kot mamica je pomembno, da otroci imajo to znanje. Mi smo bili veliko poleg vode, ker smo živeli v Indoneziji, Maleziji, ko sem bila mehna in v bistvu je ta ljubezen prišla do plavanja skozi tega, da smo skozi živeli v hotelih, ki so imeli lepe bazene. Ja. In tam so se z bratom dvojčkom igrala in je bila zelo igriva, tekmovalna, tako da v bistvu čist zelo tako tak natur proces je vodil do tega, da sem začela plavanje trenirati pri 7 letih, pa priznam, da šele pri 12 sem res vedela, zakaj to počnem. In takrat sem imela tisto vizijo, da en dan bom pa jaz tudi na olimpijskih igrah. Ja. Pa se to v bistvu zelo zgodi, za 12 veš nekaj, kaj želiš početi, ne? Ja, mogoče res. Jaz sem takrat se prav, mislim, to je bil, kar rečemo, ta defining moment. Res je bil zame to ta trenutek, ko sem gledala Sydney olimpijske igre in to je bilo leta 2000 in ko so marširali športniki po štadionu in vsi mahali svoje zastavce na ta opening ceremony, res sem takrat rekla, tako v duši svoj noter, en dan bom jaz tam. Ja, in isti dan sem tudi na glas razglasila. Yeah. Mami, tata, jaz grem na naslednje olimpijske igre. Tako da takrat se recimo ta olimpijska pot začela. V bistvu si bila najmlajša slovenska olimpika. Ja. In pa me znam, kakšni so bili tvoji občutki takrat, pa kako se tega spominjaš še danes? Ja, spominjam se seveda teh olimpijskih, zato ker sem pač takrat izpolnila te svoje otroške sanje. Najbolj se spomnim to, kako sem bila vzhičena, ko sem hodila po olimpijski vasi in sem srečavala v živo te velike, velike športne zvezdnike. In jaz pravim, da takrat res na teh olimpijskih sem zgubila mal fokus na plavanje, zato ker se mi šlo samo za to, s kom se bom slikala. In, kako še je takrat stara? Ja, 16. Ja. Tako da v bistvu priznam, da zgleda, da tam sem bila že zadovoljna s svojim uspehom, sem rekla, prišla sem do sem, to sem uspela, kar sem si zadala, ta cilj. Potem sem pa, ja, mal manj bila fokusirana na plavanje. Več na druženje. Yeah. Ja, ampak je to tudi še bila lepa izkušnja, zato da sem vedela, da naslednje olimpijske
mal drugače pač moram pristopiti. Ja, mal drugače pristopiti. Ja. Kjer je pa rekel, tvoji neki najpomembnejši cilji v tvoji športni karieri, ok, si lahko poleg olimpijske medalje? Kaj so še tisti neki uspehi, na katere se rada spominjaš? Ja. Jaz sem bila recimo trikrat na svetovnem prvenstvu v finalu in zdaj sem se to zmislila, dvakrat. Dvakrat, enkrat sem bila peta, enkrat sem bila sedma. V bistvu sem obakrat bila tudi pripravljena dobiti medaljo, na žalost se ni vse išlo, tako kot se v športu kdaj ne izide, pa tudi v biznisu, pa kjerkoli, posod. Tako da te dva pa, da sem bila evropska prvakinja v Eindhovenu leta 2008, mladinska tudi evropska prvakinja, rekorderka. Tako da pač nekih par teh tudi naslovov, ja, ki so mi potem pomagali, da sem se za olimpijske najbolj pripravljala. Kako pa ti je doživljanje olimpijskih iger, kako je vplivalo na tvojo percepcijo uspeha in kako gledaš na uspeh danes? Kaj je za tebe uspeh? Ja, takrat, ker sem bila v tem v svojem športnem bablu, v bistvu nič drugega mi ni bilo bolj pomembno kot to, da čim hitreje plavam in da seveda osvajam te neke titule. Priznam, da nisem bila ena tistih športnic, ki sem bila obsedena s tem, da to rabim imeti in moram imeti za to, da se dokažem, da sem nekak dovolj, da sem sposobna, ampak jaz sem prišla res do teh rezultatov skozi eno tako igro. In sem ful vesela, recimo, da sem nekak doživljala ta svoj športni uspeh skozi eno igro. Tako da zame so bili te rezultati v bistvu samo kakor neka nagrada za cel ta proces, ki sem ga vlagala v ta trud, v svoj trud, se pravi trud, čas, energijo, vse tisto, kar sem vlagala, nekako se mi je potem poplačalo s nekim rezultatom. In zame je bil recimo, ja, to uspeh, zato ker ste vi tudi edini to videli na koncu, to medaljo. Ampak zame je bilo tako, sem bolj to čutila kot nekaj tazga, kot aha, ves trud se mi je poplačal, vse tisto, kar sem verjela, vse tisto, kar sem vizualizirala, se pripravljala, nekako se je zrealiziralo. Tako da na ta način sem gledala uspeh. Nagrada za moj trud. Zdaj recimo, ja, uspeh, zdaj gledam malo drugače na vse to. Uspeh zame pomeni zelo v tem stanju, da sem čim bolj zdrava, da sem čim bolj tako avtentična, da delam tisto, kar si želim, da znam reči ne, da znam, mislim, da rečem ja, ampak da znam tudi reči ne, da preživljam čas svojo družinico. Tako malo drugače gledam na življenje zdaj kot mamica, priznam. Ja, se mi zdi, da se večini nam spremeni to malo, ja, ta pogled, ko ja, zato, ker ni, zato, ker so prioritete tudi druge. Drugačne. Ja, drugačne prioritete, ne moreš res se samo fokusirati na eno stvar, samo biznis, samo šport, ampak vidiš, da je v življenju ta uspeh je tudi imeti neko notranje zadovoljstvo, imeti doma pošlihtane odnose, pa to neko zdravje za to, da saj kakor toliko iz dneva v dan izkoristiš ta dan na najboljši možen način. Ja. Prej si imela vizualizacijo, pa me zanima, kdaj si se prvi srečala z njo, oziroma kako je prišlo do tega, da si ti začela vizualizirati stvari in na kak način si črpala, oziroma prišla neke motivacije, da dosežeš neke cilje. Sem že par poslušala par tvojih podcast, oziroma si razlagala, da si tudi pisala svoje cilje, pa me zanima, kdaj se to v bistvu spoh začelo, kdo te to naučil, a si to sama nekako razvila, te nekdo v to pelal? Ja. Tako je, da jaz sem imela zelo ta positive influence doma, zato ker moj oče je od nekdaj, ne vem, kakor bil nek moj psiholog, čeprav ni on psiholog, on je inštruktor letenja, pač celo življenje leti, ampak seveda razume ta performance tudi iz psihološkega vidika. Tako da tatica moj, ne vem, ko sem bila stara 12 let, me je v bistvu že naučil tehnike samohipnoze, ki se imenuje Silva method, tako da mi je vedno rekel, ne zaprem oči, ne si zvizualiziram cel performance vnaprej. Tudi moja mami je bila plavalka in tudi ona je razumela, da pač kot športnica je moja naloga, da v glavi, v svoji domišljiji si predstavlja nastopu naprej, zato da bom bolj pripravljena za tist ključni trenutek. Tako da nekako so bili to neki pogovori doma, pa ja, pa sem pa, ne vem, brata dvojčka, ki so tudi bila vedno tako odprta do sanj, do možnosti in potem sem takrat leta že 2004, ko sem bila mladinska evropska prvakinja, takrat se spomnim, vsako noč sem vizualizirala svojo zmago. Pa sem rekla, wow, to res deluje. Potem sem pa leta 2006, dve leti pred olimpijskami, pa takrat si zastavila res ta velik cilj in to je bila olimpijska medalja. Narisano, napisano, vizualizirano vsako drugo noč.
Pa to še danes delaš, da si rišiš, pišeš te stvari. Ja, je zato, ker imam še želje, kaj si želim v življenju ustvariti. Mm-hmm. Recimo, spomnim se, preden sem začela pisati svojo knjigo za plavalce, me je nekaj tako nekako držalo nazaj, pa jaz to zmorem, ne zmorem, pa sem si pa en dan samo nalepla tako eno tako veliko knjigo, pač z mojim imenom, z mojo slikco, pa z velike črke sem si natiskala start. Aha. Tako, just start. Ne? In to mi je bilo ful pomembno, da jaz to vidim vsak dan, zato da sem potem lahko vsaj, ne vem, 3 stavke napisala, pa naslednji dan dva, en poglavje. Tako da v bistvu vedno mi služi ta nek visual cue, kot neka motivacija, inspiracija in seveda, če razumemo nevroznanost in kako funkcionirajo možgani, to resnično deluje. Se pravi, da ti, ko imaš te neke visual cue, ko te to spominja na tvoje cilje, si bolj motiviran, si bolj predan. Ja, to si v bistvu že malo odgovorila na moje naslednje vprašanje, kako lahko v bistvu mi ljudje uporabljamo ta princip vizualizacije, ki si se ga ti v bistvu naučila v športu, v nekakem vsakdanjem življenju, da se motiviramo, da doprijemo do boljšega mentalnega zdravja, samozavesti. Ja. Kaki so načini v bistvu, da to počnemo? Ja, večina ljudi misli, kakor to je zdaj pa neka guru zadeva, ta vizualizacija, ki ne sploh začnem. Mogoče za poslušalce, ki ne poslušajo, povem, da vsak od nas zna vizualizirati. In zdaj, če pač vedno dam ta primer, da ko je nekdo zaljubljen, ko je nekdo zaljubljen, znamo vsi vizualizirati na polno, fantazirati, ni, da ni, kaj si znamo predstavljati in vemo, da ima tudi telo ta nek fizičen odziv na našo domišljijo. Se pravi, znamo si predstavljati neke scenarije, vemo, kakšen močen učinek ima, ker se nam po telesu začnejo različne stvari dogajati. Še vseeno, ko pa bi se usedel, recimo, ali pa zvečer ulegal v posteljo in rekel, čas je, da si jaz predstavljam mogoče nek stresen sestanek za jutri, mogoče pa res neko končno vizijo, neko kolektivno zmago s svojo ekipo, neko nagrado, ki bomo prijeli. To se jim pa ljudem zdi malo čudno. Ali pa da recimo si vizualiziraš, kako je zdravo telo, kako si vitalna, koliko imaš velike energije, kako z lahkoto preživljaš dan, da se daš v neko to stanje v domišljiji, tudi da doživljaš to neko energijo, te neke občutke, kako bi se ti rada počutila, kakšna bi rada bila v prihodnosti, je popolnoma normalno, ni nobenih taktik, ti v bistvu zapreš oči, so tehnike recimo, da se čim prej vzživiš in to je, da učke zavrtiš čim bolj na gor. Okay. Se pravi, glava se ne premika, samo oči zavrtiš gor in nazaj in hitro aktiviraš to trans stanje, hipnotično stanje, ker si najbolj dojemljiv. No in potem zapreš oči, in samo začneš scenarije si odvijati. Fino je, da vidiš, da slišiš, da čutiš, da vonjaš, okušaš. Karkoli, da si čim bolj to naslikaš. Okay. Ja. Pa, A ti to prakticiraš kdaj? Jaz si velikrat zjutri, ko vem, kaj me ti dan čaka, predstavljam, kako bomo to se dan spajn zrihtala. O, super, to je to. Ta način. Sam to tisto, pač minutka, da sem to pa to, vse to bo šlo super, to bomo fajn zrihtala. Mislim, na tak način. Ne? Super, to škaj si ti v bistvu zdaj povedala, če te prav razumem. Ti si v bistvu, si vizualiziraš ti neke postopke, samo take bits, kako se zgodi, kaj se zgodi, da gre vse dobro, nek plan. Mm. Vizualno greš skozi nek proces, da rečeš, aha, zaupam, da bo v redu šlo, istočasno si pa daš neko namero, nek intention. Mm. Zdaj, lahko greš v to smer, ful podpiram, zdaj, kakšna vizualizacija, kjer pa hočemo priti do neke spremembe, hočemo doseči nek končni rezultat, pa predlagam tako 10-15 do 20 minut. Okay. Zato, da je to res močno, da ti to podoživljaš. Vse predstavljaš, a ne? Ja, nekdo, zelo podrobno. Zelo podrobno. Nekdo, ki ima izpit za avto, naloga je, da se vidiš, kako prideš. Deleš, kako prideš do tja, se usedeš v avto, pomirjen, dihaš globoko, zaupaš. Ne vem, gledaš avto, kakšno pot, ko že poznaš, tukaj moraš paziti. Greš cel proces, zelo pomembno, da greš proces. Mm. Ja. Včasih zelo tudi nevroznanstveniki, no še to sam povem, pač dodajo to, da je tudi fino videti potencialne neke ovire. Se pravi, da rečeš, ok, tudi vidim, kaj bi šlo lahko narobe, kaj me lahko vržestira, kaj me lahko zmoti in da sam sebe vidiš, kako ta scenarij čim bolj oddelaš. Yeah. Temu rečemo flag the minefield v angleščini, to pomeni, da si daš zastavce kakor na te bombice in da se vidiš, kako boš ti uspešno to predelo zmagal. Yeah. Tako da take stvari. Ja, zanimivo. To se vaja. Yeah. In več ko delaš, bolj ti postane domače,
In jaz, če imam predavanje v Cankarjevem domu, sem tam že en teden prej. Ja, ja. V glavi. V glavi, ja, so, ja. Ja, ja, na odru. Ja, ja. Super. Kako pa vidiš povezavo med mentalnim in fizičnim zdravjem? Ja. Pa kako se ta dva vidika med seboj dopolnjujeta? Ja. Zanimivo je to, da sploh govorimo pač, ne, o mentalnem in fizičnem zdravju posebej, zato ker je to vse povezano, eno. Je. Ja, to je vse povezano. Mi živimo v tej eni čudoviti enoti in seveda, če glava ni na mestu, telo ne funkcionira. Kaj to pomeni? Zdaj, jaz, če se zapletem v neko stresno situacijo v glavi, da me začne nekaj zelo skrbeti, da si predvajam filme katastrofe, da popolno res dramatiziram nek dogodek, ki se sploh še ni zgodil, vse to se odvija istočasno v mojem telesu. Zato veš, jaz recimo, ko si zjutraj umivam zobe in imam predavanje v Mariboru, kjer Murska Sobota, rečemo, še ta čaka me dolga pot iz Gorenjske, medtem, ko si umivam zobe, razmišljam o poti, a bojo kamioni, bojo ne vem kaj se dogajali, meni srce hitreje začne biti. Tenzija se zgodi toliko, da bolj stiskam tisto ščetko. Se pravi, pač sam toliko, da smo pozorni vsak dan, ko sem v nekem mentalnem stanju, kaj se dogaja z mojim telesom. Ali pa kontra, rečeš, aha, moje telo ni v redu, ni spočito, ni dovolj naspano, nisem se dosti hidrirala, kvalitetno jedla, dovolj spala, gibala. Ja, sem spanje dvakrat umila. No, tako je to pomembno, ne? Ja, najbolj. Po mamce živimo, ne? Ja. Mamce. Tako da, ja, tako, res je. In če moje telo ni v redu fizičnem stanju, da jaz zadržujem napetost v mišicah, na obrazu, tukaj v ramenskem obročju, da moja drža ni zdrava, potem glava trpi, zato ker telo sporoča glavi, v stresu sem. In mogoče zaradi tega, ker imam bolj slabo držo, ne morem globoko s prepono dihati, ne reguliram svojega parasimpatičnega živčnega sistema, ne reguliram, tako da aktiviram parasimpatičen živčni sistem skozi dihanje s prepono. In potem telo signalizira, v stresu sem. In zato, kaj telo v stresu, je glava v stresu. Bolj smo čustveno ranljivi, več imamo negativnih misli. Tako da to je vse povezano. Zdaj, začnite kjerkoli, začnite se gibati, začnite raztegovati, malo manj cukra pojesti, ali pa ga saj jesti po kakšnem finem obroku. A ne? Tako da, to, da malo začneš gledati, a je telo v zdravem stanju, posledično bo glava na mestu, istočasno pa skrbeti za mentalno higieno. Vsakdanja meditacija. Okay. Nujno. In človek vidi, ker reče, wow, ko se znam prizemniti, ko se znam pomiriti, ko znam ostati mehem bolj prisotna, osredotočena, uravnavati svojo pozornost, koliko sem bolj čustveno stabilna, koliko sem bolj kreativna, inovativna, kakšno večjo kognitivno sposobnost imam. To čutiš enkrat, ko se lotiš tega, koliko je pomembno zase skrbeti. Ja. Ja. Hvala, mislim, da se človek kar zamisli, ko začne, aha, to, kaj bi še lahko. Pa po svoji športni karieri si se res posvetila psihologiji, na kateri delaš še danes. Pa me sem zanima, kako je ta tvoja izkušnja iz športa vplivala na to, kaj zdaj delaš, a veš? Ja, ja, nenormalno. Srečo imam v bistvu to, da sem nekako skozi šport dosegla te neke uspehe, da potem imam tudi neko kredibilnost, ker se mi zdi danes nekako veliko informacij prihaja iz veliko različnih virov in v bistvu si želijo ljudje pa mogoče tako osebo, ki pa je že pač nekaj dala skozi, da mogoče res razume tisto, kar govori. No, tako da imela sem to srečo, da me je šport v bistvu vse naučil, da sem skozi šport doživela vse te življenjske lekcije, ki sem jih potem v bistvu samo potrjevala skozi študij psihologije. Kakor sva rekle, pač, če si ti fizično aktiven, ti šele skozi fizično aktivnost prideš do svoje glave, da spoznaš, koliko je hiter lahko negativna, koliko hiter pozornost odide nekam drugam, koliko hiter se ujamem v neke filmčke v prihodnosti, pač se projiciram v prihodnost ali pa se ujamem v preteklosti. In kako to vse vpliva na telo. In če ne znam glave zbistriti, jo pomiriti, telo ne oddela svoje. Pri meni je to štoparca, pokazala vsakih 50 metrov. Tako da pač konstanten ta feedback,
glava, telo, telo, glava, kako lahko jaz to uravnavam, zato da čim bolj optimalno funkcioniram. Tako da, kaj me je naučil? Ta experience, o kateri jaz v bistvu zdaj bolj znanstveno govorim. Pa kaj, mogoče za poslušalce, s čim točno se zdaj ukvarjaš, da nam razložiš, v bistvu, kaj so tiste stvari? Jaz delam kot psihologinja na področju performansa, tako da se ukvarjam s piloti, z glasbeniki, baletniki, ekstremnimi športniki, poslovnimi ljudmi. In v bistvu jim pomagati, kakor sem rekla, zoptimizirati vsakdanje delovanje, tako da si dvignejo kvaliteto življenja. Kaj to pomeni? Da znotraj svoje službe, ker ljudje ponavadko so v službi in ne vem, gledajo na uro in ko me čakajo, da grejo domov. Jaz sem bolj te take šole in take perspektive na življenje, da rečeš znotraj moje službe, kako sem lahko jaz tukaj najboljša, kako lahko jaz poskrbim za neko mirno okolje znotraj sebe, zato da sem lahko čim bolj učinkovita, produktivna, samozavestna, motivirana. Se pravi, že kako lahko elevejtam ta svoj delovnik na način, da si sploh omogočam doseš nek svoj potencial. Ali pa s temi performerji, ki delam, gre pa za to, da jih pripravim na nek nastop. Tako si rekel, si sebe pripravljala. Ja, se pravi, zoptimiziraš vsakdanje delovanje ali pa se obdariš z vsemi možnimi urodji, psihološkimi, seveda, kako se optimalno pripraviti na nastop in v ključnem danem trenutku, čisto na konc, ko je ta performance najbolj pomemben, da oddelaš najboljš, kar lahko. Tako da to je svet performance psihologije. Temeli pa na treningu možganov, treningu glave. Ja. Na čuječnosti. Se mi zdi, da to v športu tega vedno več zdaj prisotnega. Ja, kako je bilo to včasih? Je bilo to toliko? Mislim, ker zdaj res opažam, da se na tem veliko dela pri športnikih. Ja. Ko si ti takrat trenirala, bilo tudi tega že kaj? Ja, mi smo imeli svojo športno psihologinjo na srečo in jaz sem bila, priznam, če me kdo od mojih soplavalcev posluša, ena od edinih, ki sem ji verjela, ki sem se ji pač nekako predala. In ona je nam takrat posnela te neke CD-je in takrat se je to imenovalo tehnike sproščanja. Okay. Autogeni trening. Nič ni narobe s temi definicijami, ampak danes vemo, da v bistvu obstaja tehnika sproščanja, ok, tudi to je relevantno, ampak to je cel nek ta body awareness, da ti razviješ večjo sposobnost prepoznavanja, kaj se dogaja znotraj tvoje glave in telesa. In to je trening, vse je bilo skozi meditacijo, že takrat, ampak pač temu nismo rekli meditacija, ampak trening sproščanja. Ni lih trening sproščanja, zato ker istočasno ti dviguješ svojo zavest, ti dviguješ svoj način, v bistvu svoje zavedanje, ali to, kaj se vse dogaja v glavi, ali kaj se dogaja v telesu. In človek, bolj ko je ozaveščen, bolj ko je buden, bolj ko zna prepoznavati vse to, večjo ima sposobnost, da se na te signale odziva. Recimo, če jaz ne prepoznam, kako diham, ne morem spremeniti. Jaz edino, ko prepoznam, da plitko diham, če sem ozaveščena, rečem, Sara, plitko dihaš. Preusmeri pozornost na globje dihanje. Če se ne zavedam, koliko tenzije zadržujem v čeljusti, če to ne prepoznam, ne moram spremeniti, popraviti za svojo dobrobit. Tako da, temu smo čas rekli trening tehnike sproščanja, to je danes uradna meditacija, ki je formalni trening in reprogramiranje možganov, zato da so bolj psihološko odporni. Pa greva še malo na tvojo drugo vlogo, mamice. Ja. Koliko je zdaj? Dve let pa pol. Ja. Gre hiter čas. Ja, hiter. Pa me zanima, kako si se pa lotila te vloge mamice in vzgoje in ali uporabljaš kake psihološke tehnike pri sami vzgoji? Ja. Ja. Zdaj, vloga mamice, priznam, včasih res rečem, je veliko težji kot trenirati za olimpijske. Res. Malo sal pa sem dobila tako tazga otročka, ki mi je resnično tako nekako prizemljil in rekel, tukaj sem, rabim vso tvojo pozornost, vso tvojo energijo. Jaz sem nekako kar mislila, to se še vse nekako da. Biznis, učenje, lalala. Sem nekaj, Sara, malo easy. Tako da me je veliko že naučil v dveh letih pa pol. Edina stvar, v bistvu, kako se jaz res lotevam, to pa če si iskreno povem,
tega vzgajanja, je res, da vzgajam sebe. V bistvu jaz skrbim za to, da sem jaz psihološko čim bolj stabilna. V smislu, da sem zadovoljna, dobro, to zdaj lahko rečem, ker sem res naspana, ampak 2 leti nisem spala. Čeprav nisem spala, sem probala meditirati 3-krat na dan, saj po 5 minut, kaj imam spančkov, zato da sem sebe stabilizirala, da sem sebe boostala z malo več energije. Ker mogoče, ne vem, če se strinja z mano, ampak prvič kot mamica se zavedam, koliko hitro ta samoregulacija kar nekak zgine. Ja, res je. Ja, ker te otrok čustveno pripelje do nekih točk, jaz presežem, nisem vedela, da obstajajo. Jaz sicer sem, moram reči, zelo skolirana mamica, ampak 2x od 10x mi tudi ne rata. Ja, itak, ja. In v bistvu se mi gre za to, da probam čim bolj čuječe odreagirati na vse tisto, kar se dogaja. Da se ne opletem v njegovo dramo, da mene ne vrže iz tira, da se jaz ne začnem dret, da si mislim, oh my God. Tako. Ja. Ampak da rečem, ok, dere se. da mu pristopam, da rečem, ne da ga žalim, ja. da rečem, nehej, doste imam, ampak da rečem, ok. Da res pridem dol, da počepnem, da ga pogledam v očke, rečem, tukaj sem. Aj fejst hudo. Ja, vidim, da je res hudo. In bolj, kaj jaz nekak začnem sočustvati z njim, hitrej on... Okay. Ja, je okej. Yeah. Ja. Ampak, da pridem do tega stanja, da sem tega sposobna, ja, porabim kar velik treninga. Tako da delam samo na tem, okay. V bistvu. Ampak, ko je prisotna ljubezen, ko je prisotna igrivost, jaz se počutam že sama tako. Taka neka bolj mladostna duša in poj, ne vem, jaz se z njim ful igram, se oživim v te neke vloge in ta interakcija, ta prisotnost, prisotnost, igrivost, ljubezen, to je zame najbolj pomembno. Pa to, da res v stresnih trenutkih probam biti nek mediator. Če mojega Grega vrže stira, ok, jaz, I keep my cool. Okay. To, ne vem, kaj si... Kaj je zate najbolj pomembno? Ampak... Se mi zdi to ful pomembno, ja, da dobi otrok tisto mamo, ko jo res rabi, ne, da se iz tega nauči. Ne. Tako. Da se čist vidim v tem, kar si rekla. In ja. Tiste stvari opažam. Čist nje skul, je tudi otrok, ko si rekel. Ja. Da možda na sebi in potem bo otrok ok. Ne. Ja, jaz, če imam pomirjen živčni sistem, pa da diham globoko s pripono, takrat se bo moj otrok šele v miru. Ja, če si ti živčni otrok, živčno se. Ja, to je dejstvo, ja. Ja. Ampak to res veš šele takrat, ko si mamica. Ja. In nikakor, ne vem, jaz sem takrat mislila, ja, pa sem preučevala vse knjige, starševstva, conscious parenting, Dr. Shefali, ni, res obožujem te teme. Ampak enkrat, ko imaš ta experience, takrat se res lahko šele učiš. Pa ti kdaj ne rata, pa se ustavaš, pa poj se upravičaš, pa rečeš prosti. Nisem se hotla zadreti. Ja. Ne vem. Ampak ok, learning process. Ja, tako. Ja, tako. Pa tako, da se nekak, če kdaj kaj gre narobe, da si tudi oprostim. Da se pa ne obremenjuje s tem. Ja, ne, ja. Pa da je ta quality time, ne? To probam res. Moram reči, da najbolj, kar sem ponosna na to, je, da ko sem s svojim otrokom, nisem na telefonu. Da si z njim, ja. Sem z njim. Na telefonu sem, ko gre on spat. Ja, jaz se je tudi imela, sem imela tako bo zagovor. Bolje še tista kvaliteta, kot kvantiteta. Tako. Takrat, ko si tako. Res, ko pa vse nekaj na pol, ko tako. Bolj to ni noče. Ne? Ja, tako da edin to. Motročki so ena velika ljubezen. Ja, res je. A ne? Taka pozitiva, taka ne? Energija. Včasih, ko si tako malo, pa ko njega vidiš, ko je najbolj sreč in vesel, ko ne moreš, da ne bi bil. Ja. Pa še res ti da tist pa nekaj, gust. Pa najlepše je to, da po celem tem delovniku, ne vem, ko ga greš v vrtec iskat, jaz se res veselim tega dogodka. Ja, ko je pač Ja, a ne, in dobro, imamo kakšen izpad, pa je tudi on in jaz tako, ok, dobro. Ampak vseeno, ne vem, to smo bili mi včasih in jaz to večkrat rečem na svojih predavanjih, rečem, enkrat smo bili mi te mehni otročki, čist prisotni, osredotočeni na tisto, kar je pred nami, samozavestni, motivirani, res samo všečni na lep način, da rečeš, ne vem, ko se gleda res v ogledalo, jaz vidim, kako se on vse pošeč. Ja, veš, mami, glej, mami, prid pogledat, mami, kaj sem naredil, mami. A veš, to je konstantno,
vejo, da so vredni pozornosti, vejo, da so vredni ljubezni. In ne vem, če nekako hranimo to v naših domovih, v tem času se mi zdi, da bojo otroci zrastali v neke zdrave osebe, no, saj tako. Ja, se strinjam. Kako pa v bistvu skluješ to družinsko življenje z biznisom, s tem, kar počneš? Si dobro organizirana, imaš stvari ful splanirane naprej, kako poteka ja. v tem dnevi? Jaz imam srečo, da sem sama svoja šefica in predavam recimo trikrat na teden, dvakrat delam od doma, tako da nekako imam splanirane te ure, večinoma tam od 8 zjutraj do 3, če se že da, če ne mi kakšna babica pomaga tudi pri varstvu popovdne, ampak priznam, da ja, ko zaključim svoje delo, sem res lahko samo jaz, se pravi mamica, full time, od tistih 3 do večera, 8, poskrbimo, da smo v naravi čim bolj, tako da, ja, prišla sem zdaj končno, tudi po vseh teh izkušnjah, lansko leto, ko sem imela zdravje in tako, ne vem, eni rečejo work-life balance, jaz obožujem svoje delo, tako da mi niko kar, work, kao, zdaj pa moram na delo, to zelo uživam v tem, ampak istočasno skrbim, res skrbim za to, da imamo čas zase, en za drugega, in nekako ni to nekega full planiranja. Pač imam seveda v koledarju za 2 mesece naprej vsa predavanja rezervirana, drugače pa moram reči, da prvičkrat res si vzamem čas zase. Okay. Ja, to priznam. Ja, se to pravo, ne? Ja, da grem sama tudi kdaj v hrib, da grem sama na kakšno kavico s prijateljcem. Ja, itak, to je pomembno. Ja, full. To si bi mogla mamce, da si mi zdi večkrat pač povedati, pa dovoliti si, pa to narediti, ker si mi zdi, da si polaka toliko boljša mama, če si ti vzameš tist čas za sebe. Ja. In jaz imam pač doma mamico, ki je res tista tako, veš, tako slovenske mamice, mogoče še na generacija nazaj, res predane, najbolj tak sacrificial mother, res vse naredi. In imam zelo veliko teh vzorcev vseb, da je vse skuhan, da je vse pospravljan, vse polika, da je vse... Zdaj imam čistilko. Jaz, bravo, 5. Ja, da si malo lajšaš, kakšno delo. Malo čas, da ti za tebe ostane, se ne moreš vse, dejansko ne moreš vse. Ja, ne moreš. Pa ta pričakovanja, kaj današnje mamice, kaj vse moramo, kaj vse od nas pričakovano, že tako, Tako da to, mislim, da, evo, so obe na dobri poti, se mi zdi, da na je ta... To materinstvo tudi zelo pomembne življenjske lekcije uči. Ja, ful. Pa da biznis ful pomemben, zelo rada to, kar delam. V bistvu jaz rabim še to vlogo sebe izven materinstva, to mi tudi pomaga. Ja, mene je bilo strah to, kako se bo pol to, to, kar delam, je ful fajn in pol, ok, otrok, a kako bom to skupaj kombinirala, ampak ja, se da v bistvu naredati, najditi neko tako lepo ravnovesje, pa oboje dobro handati. No? Ja. Si moraš pa malo spuciti stvari, to je pa res pa dati, kjer so res tiste prioritete, kako stvar dati stran in pustiti tiste, kaj je najbolj pomembno. No? Točno tako, točno to. In najboljša stvar imeti otroka je to, kaj ti resnično lahko, v bistvu nimaš druge izbire kot to, da postaviš prioritete. Tako. In rečeš, kdaj ne. In jaz sem tako srečna, ko znam to. kdaj rečem ne. Niti se ne upravičujem, rečem, ja, to zdaj ni moja prioriteta in sem rabila, jaz sem bila zelo tak people pleaser, cele svoje 20-ta leta, a veš, treba biti skromen, treba samo se ugajati, tako, I pay the price. Zdaj sem pa tako in a good place. Pa mislim, da imam še nekaj let, da še iz to vse izpilam. Kaj bi pa rekla, a lahko mi otroka naučimo postavljati cilje? In pri katerih letih, oziroma kak, imaš na svet, kako se tega lotiti? Ja, nujno, vsak otrok, jaz sem velik pristaš tega, da bi šolski sistem nam že mogel omogočiti take ure učenja v šoli. In ena od teh je nujno zastavljanje ciljev. In verjamem, da bi že skozi šolski proces vsaka učiteljica na začetku vsakega leta lahko dala otrokom en papir, da si napišajo svojo namero, kaj tukaj v tem predmetu si želijo dosežiti, kaj hočejo iz sebe ven izvleči, pa neko oceno. Saj to, da rečeš, aha, komitala sem se, 3 je to. 3 je tista ocena, ki jo hočem doseči. 4, 5, kjerakoli. A ne? Ampak, da otrok reče, predana sem temu cilju, da ima to napisano, narisano in potem pri učiteljici v predalu.
Da to, recimo to vidim že v šolskem sistemu, da je tukaj priložnost. V svetu športa je to zelo pogosto. Trenerji se z otroci, to so stari že tako 10 do 13, tam ta kategorija, se že usedajo dol na začetku vsakega leta, da vsak otrok pove, kaj so tisti rezultati, ki jih na koncu sezone hočejo dosežiti. Okay. In tudi napišejo, recimo v svetu športa je malo boljš, ker lahko napišeš, da rabeš delati na hitrosti, na vzdržljivosti, na moči, potem to razdelaš, seveda, kaj to pomeni, moč. Močnejše roke, noge, vzdržljivost, kako jo bomo natrenirali, kakšne so vrednote, pa če to delam z mojimi mladimi športniki, recimo tam, najmlajši so bili tam 10 do 13. Okay. Se pravi, kjerkoli, ampak zdaj, kot starš, če tega ne znaš, vas bom jaz naučila. Ampak zdaj zato sem tudi razvila to psihološko orodje v obliki namizne igre, zato da imajo lahko prav otroci že pri 13 letih doma škatlo, ki jo odprejo in grejo skozi celotni proces, se pravi zastavljene cilja in tudi, da grejo tudi malo skozi neke te psihološka orodja, kako ta cilj tudi uresničiti. In prej, ko začnejo, boljše. In jaz sem imela to srečo, da res nekako pri teh letih sem razumela, koliko je to pomembno. Če ni cilja, nikakor ne moš najdati motivacije, da bi vsak dan se predal temu manjšemu delu, ki te čaka. Da ga dosežeš. Da ga dosežeš, ja. In to ni brez pritiskov, brez pričakovanj. To je v bistvu samo neka namera, to je moj cilj, tja sem usmerjena, kaj lahko naredim iz dneva v dan, zato da pridem bliže do tega cilja. In res vidiš, in tudi sama vidiš, da ko si te cilje zadaš, edino takrat jih lahko uresničiš. Res je. Če ne moreš reči, kako bomo biznis laufali to leto? Ja, ne vem. Čim več moram prodati. Ja, čim več. Dajmo malo več prodati, dajmo pač nekaj tako. Ja. Ali pa mogoče se nam zgodi. Fino bi bilo. Ja. Ja, letos bi bilo pa fino, če bi malo več prodali. Ne moreš, rečeš ne, imam neko vsoto, zato da potem lahko pač imaš ta reverse engineering, da od zadej začneš in kaj so te koraki, kako bomo do tega prišli, koliko je to audienca, koliko je to tega. V plavanju, v športu, v performancu je isto. In to ne bi bilo, jaz pač ljudem pravim, pač res neka taka zabava, neka igra. Da rečeš, da vidiš, kaj mogoče. Ja, sej, pač, meni že tista tvoja, kako si reka, namizna, lahko rečem, igra. Ja, jaz sem si, se prav spomnim, lani decembra, sem jo pač prvič, imela sem že ene pol leta doma, pa sem bila doma. Sem reka, da sem pa jaz to probala. In prav še, ko nisem vela spoh, kaj v resnici je, in pa jaz tako, aha, to se moram sama igrati, veš tisto, to sem, in pa sem začela in bilo, sem čisto trpadna in sem zivne listke pol tam in vse, Filip me je sam gledal, kaj jaz počne, stisno sem. Ja. A ne, ful dobro, pa se mi zdi taka vrhunsko darilo, jaz sem pa še našim v ekipi posodila, da sem malo sprobali lepo, to, ne, hvala. In je ful fajna zadeva. Sam kje pa lahko to se kupi? To se lahko kupi prek spletne strani www.odsanjdocilja.com ali pa v vseh DZS-ih in, mladinska knjiga. A, super. Ja. Tako da smo, veš kaj, to zelo se mi zdi, da bom skozi bolj šla v to smer, da bom zapakirala nekako psihološka orodja v neke fizične produkte. To je vrhunsko, je to. Čeprav si rekla sama zelo lepo, da v bistvu ta škatla predstavlja tako malo nek, ne vem, včasih ljudje dobijo za darilo in zelo dolg ne odprejo. In jaz rečem, nič hudega. Zato, ker veš, da ko boš odprl to škatlo, še vedno imaš nek komitment. Zdaj si se ti odločila in želja tvoja je, da nekaj v življenju spremeniš, da nekaj izboljšaš, da se premikaš v neko zaželjeno smer. In ko boš ready, da rečeš, res si tega želim, takrat boš odprl to škatlo. In ta škatla lahko zaradi mene 50 let stoji na polici. Ko boš ready, jo odpri. To je namen, ne na silo. A, Sara mi zdaj podarila od sanj do cilja, moram si zastaviti en cilj. Ne gre tako. Ja, tako je bilo pri meni. Moraš, mislim, verjetno si vedla, da, ali pa si šla iz radovednosti v ta proces. Ne, jaz sem tisto dobila, pa sem rekla, ok, pač vem, kaj je, bom enkrat sprobala in ko je bilo kritek decembra, veš, isto je tako novo leto, bom se zastavila in pa sem sam, pa vedela sem, zdaj bom pa šla to narediti. No, super, hvala. Ja, točno tako je. No, in sej zato. Pač to je zdaj moj namen. In veliko predavam po vrtcih in po šolah, tako da si želim, da čim več takih tem vključimo v šolski sistem. Da se čim prej to začne. Res. Pa bi ti rekla, smo Slovenci, gledam to, da imaš zdaj kar veliko izkušenj, dobri v postavljanju ciljev.
Ma ne Slovenci, cel svet. Cel svet na tem področju še ogromno prostora za napredek. Okay. Res, to so statistike, ki kažejo v samih študijih, so take, da recimo 2% kjerekoli populacije, ki jo zbereš, samo 2% si zastavlja cilje. Uh-huh. 98% ljudi gre skozi življenje, tako samo ticking the box. Okay. To je nekako moja vloga, to je moj vsakdanjik, zgleda je to nek mehanizem preživetja, nekako se eni ne počutijo tudi, da so vredni uspeha, da so vredni mogoče boljšega fizičnega počutja in so nekako nesrečni s tistim stanjem, istočasno, ja, pa niso kakor pripravljeni, da bi nekaj več naredili za to, da bi si izboljšali situacijo. No, tako da, če bi človek res razumel celo nevroznanost, zakaj je zastavljanje ciljev tako pomembno, proces, da ima znanje, da rečeš, zdaj pa to znanje imam, da sem vam to tudi jaz pač nekako oblikvala, tudi 4-urni masterclass zdaj pride zraven. Oh, super. Ja, a ne, da se pravi, da veš, zakaj je pomembno, da imaš znanje in potem neko orodje, kako se tega lotiti. Škoda, meni je to škoda, zato ker je res ena najlepših življenjskih veščin. Ja. No vse, to je pa več priložnost zdaj za tebe, da nas te stvari čim bolj naučiš in tako, da čim več ljudi si postavljala na cilje, veš, tako, imaš neko poslanstvo. Ne bi povej, koliko pogosto pa si ti postavljaš cilje? Jaz si čisto vsako leto napišem vse tisto, kar hočem, na čem hočem delati. Tako, enkrat na leto si za naslednjo leto postaviš tako tiste cilje. Okay. Ja, okay. Ja. Se tako je tako večina nas, ne? Da ja. Tisti, ko si... ja, zato ker ne, pač je nekak zaključek leta, če, seveda, če ne zaključim nekega celega projekta, ga zaključim poj do marca, ampak imam neke deadline, rečem, do marca 2023, recimo letos sem pač hotla posneti cel ta masterclass in sem si tako zastavila. Yeah. In recimo to je konec, vem, kaj imam naslednji cilj. Je res, da zdaj nisem v svetu športa, tako da ni ta deadline točno 13. august 2008. Je. Se pravi, če zaključim produkt jaz v svojem poslu, kakšen teden kasneje je tudi ok. Je. Se ne bo svet podobno. Ja. Ampak so pa neki timeline, recimo glede marketinga, kdaj se produkti dajo najbolj ven, kdaj se prodajajo, tako da, a veš, imam celo ekipo, ki mi pri tem pomaga in fino je, da smo kolektivno tudi ozaveščeni, kaj se letos dela, koga dizajnerja rabimo takrat, film editorja rabimo takrat, marketingaša rabimo takrat. A veš, tako da ja, pač brez tega ne gre. Jaz si samo želim, da ljudje, ki so že ozaveščeni na poslovnem tem svojem področju, imajo zastavljene cilje, firme imajo tudi pač nekako določeno, kaj se od zaposlenih pričakuje, da bi ljudje sami v svojih osebnih življenjih si malo bolj zastavljali cilje. Mm. Glede poslovnega sveta nam je popolnoma samoumevno. Kaj pa glede zdravja? To mora biti kar cilj, to mora biti napisan v koledarju danes. Kdaj telovadba, kdaj sprehod? Če si ne bukiraš, se ne bo zgodilo. Se ne bo zgodilo, ja. Veliko manj možnosti, eno. Ja, ali pa recimo, da si splaniraš ta nek urnik glede hrane, mogoče se izogibaš, da kupuješ res neke tiste procesirane za noč hrane, greš malo večkrat v ta aisle, nam je vse tega, pač vse nekako mora biti splanirano. Ne? Ampak enkrat, ko si to zadaš, priznam, da si usmerjen v to smer. Ja, pa vse je ful lažje. Ful lažje. Hitreje gre, jaz sam tudi, naprimer. Ja. Se znam, kaj kupujem v trgovini in pa grem vedno sam, ok, to nam iz tega se znam manjka in pač to, mislim, a veš, vink, a ne, isto za hrano, imam tistih 15 jedi, mislim, more biti treningi, tiste dneve so treningi, kaj če pač, ja, ta organizacija se mi zdi pa res pomembna. Sploh kot starš. Kot starš pa šitak. Ja, še 10-krat bolj. Ja. Pa vedno neki izgovor. Danes sem zaspana, danes sem utrujena. Tako da, če pa imaš razvijeno, pa imaš vse v planu, ima ful večja vrednost. Ja, in je tudi ful empowering, zato ker ti rečeš, wow, držim se tega schedula, dobro se počutam in potem prideš pa v ta cikl. In ne greš več nazaj v neko samo sabotažo, lenarjenje, basanje z neko hrano, nezdravo. Zato ker si rečeš, dobro se počutam, v dobrem modu sem, 5 minut, 10 minut meditiram na dan, saj stretching naredim, če nimam časa za telovadbo, pa mogoče poskrbim malo za zdravo držav, za hrbet. Ful je, joj. Ampak a veš, zakaj večina ljudi to ne dela? Zato, ker res nimajo neke zdrave samopodobe, nimajo
nekega samospoštovanja, da reče človek, zaslužim si boljše fizično in mentalno stanje. In zato je ful pomembno, da mi kot mamice in tisti, ki boste še starši, da res nekako to zdravo samo podobo v otroku, ki jo že ima, da tudi ohranjaš, da spodbujaš. Ker bolj, ko je človek zadovoljen sam sabo, boljše odločitve sprejema. In če ti nisi zadovoljen sam sabo, greš hitreje v ta self-sabotage mode, kot pa, da bi naredil spremembo. Ampak so načini, kako to spremeniš. Lej. Vsak v svojem času, ja. Vsak v svojem timelineu. Ampak škoda je čakati, pa malo predolgo, ker nekako, ne vem, potem... Ker gre. Gre, čez ker gre, pa škoda. Škoda časa in škoda tega, da si ne dvigneš kvaliteto življenja. Ja. Zdaj pa še sam za na konc, prosim, povej, kje te lahko najdemo, kje lahko spremljamo tvoje osebine, produkte, izdelke, ki jih daješ ven na strani, ki si povedla, ali si še na kakih social media aktivna? Ja, najbolj sem v bistvu aktivna na Instagramu, okay. Če googlate moje ime, Sara Isaković, drugače imam account name Sara3ice. Tako, Instagram moram reči, da najbolj izkoriščam. Okay. Facebooka, ne me dodati na Facebook. Torej Instagram. LinkedIn, yeah. Tako, yeah. Kakšne take platforme, saraisakovic.com, imam tudi za dodatne informacije, okay. Za tudi za e-mail. Tako da, ampak ja, sem, veš, ti, priznam, naslednjič te jaz pridem intervjujati, ker ti si poslovna, izredno uspešna poslovna ženska in se ima veliko tebe za naučiti. Tako da jaz sem še v procesu bildanja svoje kariere. Ampak sem pa dosegljiva največ na Instagramu, tako da mi pišite, sledite, pa se tam kje ujamemo, če ne pa kje, okol. Okay. Hvala ti za tale pogovor, mislim, da je bil tak res inspirativen, upam, da verjamem, da bomo z njim koga spodbudile, da bo nekaj korak naprej pred postavljanjem ciljev, pa se še kaj slišimo. Nujno. Ja. Hvala ti, hvala, čau.